Spoštovani gospod direktor, ravnateljica, profesorji, nekdani sodelavci, člani sveta zavoda in dijaki. Zbrali smo se s posebnim namenom, da obeležimo kulturni dan, praznik Slovencev in vseh, ki sooblikujejo naš kulturni prostor. Prireditev, ki jo bomo spremljali, bo povezovala Pika Prosenik in Primož Butara. Prepustimo se utripu in sporočilu mladih ustvarjalcev. Slavnostni govor današnje prireditve je direktor šolskega centra Novo mesto, dr. Matej Forjan. Drage dijakinje in dijaki, spoštovane kolegice in kolegi, cenjene gostje in gosti. Mladostništvo je eno od najobčutljivejših obdobij v življenju vsakega posameznika in najpomembnejši, lahko rečemo tudi osrednji proces v tem obdobju je iskanje lastne identitete. Je iskanje odgovora na vprašanja, ki nas bodo definirala kot osebnost. Kdo sem? Kakšna oseba želim postati? Po katerih vrednotah bom živel? Kaj me veseli in kaj me dela srečnega? Seveda so to vprašanja, na katera ljudje iščemo odgovore celo življenje, a v mladostništvu je ta proces najintenzivnejši in nas tudi najmočneje zaznamuje. Kot individualisti v današnjem dinamičnem in na vsakem koraku povezanem svetu ne moremo ne živeti in ne preživeti. Karkoli delamo, navzven ne predstavljamo le sebe, predstavljamo tudi državo, v kateri smo rojeni, predstavljamo hišo ali stanovanje, v katerem smo se naučili hoditi in govoriti, predstavljamo igre, katere smo se igrali kot otroci, predstavljamo svoje starše in sorodnike, predstavljamo šolo, v katero smo hodili, športe, s katerimi smo se ukvarjali, pesnike in pisatelje, katere smo prebirali, v končni fazi tudi prednike, katerih nismo niti poznali. Vsak človek je mešanica njegovih osebnostnih lastnosti, življenjskih izkušenj in njegove kulture. Zavedali se tega ali ne, kultura na različne načine živi v vsakem od nas. Samo po sebi umevno je, da nam je za preživetje potrebna hrana, potrebujemo tudi vodo, potrebujemo toplo zavetje doma. A enako pomembno je tudi razumevanje. Razumeti moramo svojo okolico, razumeti moramo drug drugega in razumeti moramo sami sebe. Človek je zato, da zadovolji potrebo po razumevanju, iznašel kulturo. Vzel je bistvene vrednote in resnice, ki jih ima družba in jih strnil v zapise, zvoke, podobe in simbole, ki vsem nam nekaj pomenijo. Od Beethovenove Ode radosti, Dantejeve Božanske komedije, Da Vinčijeve Mone Lize, preko Prešernove Zdravljice, Lennonove Give Peace a Chance, do Slakovega Čebeljarja ali Cankarjevega Hlapca Jerneja in njegove pravice, nam te besede, ti zvoki, te slike in te pesmi pomagajo govoriti skupen jezik in se strinjati o skupnih vrednotah. Dajejo nam temelje, da si zaupamo. Če si kulturo predstavljamo kot ledeno goro, na majhen del, ki se nahaja nad vodo, ponazarja tiste vidike kulture, katere neposredno dojemamo. Kultura se nam kaže preko umetnosti, jezika, obnašanja, oblačenja in običajev. A veliko večji del kulture je v čem na prvi pogled skrit. Le-ta zajema vrednote, prepričanja, pravila, dojemanja, miselne vzorce in te ljudje najtežje razumemo. Kultura nas vedno spremlja in ne moremo se ji izogniti, je del nas in se skriva v našem obnašanju, našem načinu življenja, tudi odnosu do staršev, prijateljev in vseh ljudi. V končni fazi tudi dejstvo, da govorimo šale o Muju in Hasotu in da se smejemo resnicam o Chuck Norrisu, označuje našo kulturo. Le-ta nas združuje v humorju in nas s tem tudi povezuje. Predvsem je pa ključna naloga kulture, da nas rešuje pred ozkostjo našega intelekta in ozkostjo našega srca. Zato naj kulturni praznik v današnjem svetu, v katerem sta širina uma in srca čedalje bolj ogroženi s kulturo nabiranja všečkov na socialnih omrežjih in v katerem vse več ljudi namesto realnega živi življenje v digitalni resničnosti, prinese premislek o tem,
ali vemo, katere so tiste vrednote, ki nas bodo družile in nam bodo predstavljale osnovo, da bomo, kot je rekel Primož Trubar, tudi v prihodnje stali in obstali. Iskrena hvala dijakinjam in dijakom, profesoricam ter vodstvo srednje strojne šole za pripravo proslave, kakor seveda tudi vsem nastopajočim za njihove nastope. Vsem skupaj želim kulture in kulturni praznik. Glavni organizatorici bi prosil, da se vam zdaj zahvalim. Lepa je moja dežela, bridkosti polna. Sem je stvarnik sejal nemir in lepoto, ki je skoraj popolna. In žalost, kot je ni na svetu nikjer. Nikjer ni zemlja tako skromna in radodarna. Nikjer ne pride lastovka tako hitro na jug. Nikjer ni nikoli tako bledikava zarja skozi stoletja ohranjala up. Nikjer trave z jurjem, svojim patronom, ne veseljačijo tako dolgo v jesen in nikjer ne kriči še pod betonom o zelenem spominu svojim ljudem. Nikjer niso hoste tako skrivnostne, z brezni in grapami, ki jih je zlo polnilo strupli, da njih belo okostje si je potomcem v neprijazno temo. Lepa je moja dežela, lepa do muke, samo tu gruli prsteno grlo Rim, samo tu so tudi groze manj hude, samo tu lahko živim. Kaj nam pomeni dom? Prostor, kjer lahko živimo, dihamo, kjer si počutimo svobodne in sprejete, kjer smo to, kar smo. Povezujemo ga z družino, z najbližjimi ljudmi, občutki medsebojne pripadnosti, topline in varnosti. Je prostor, od koder izhajamo, predstavlja pa tudi več kot to. V času odraščanja nam dom pomeni naše primarno okolje socializacije, dozorevanja in vzgoje, v nadaljnjih življenjskih obdobjih pa nekakšno zatočišče pred svetom. Naša čustva do doma predstavljajo osnovo za razumevanje, dojemanje in sprejemanje domovine. Ta zelena dežela me prevzame, ko vozim po cesti do Ljubljane. Tu imam ljubezen, tukaj sem doma. Povsod sem bil, čisto sam. Pot za kruhom vodi vedno drugam. Prevozil sem 1000 cest, videl bi, s čim bedo tujih mest. Ta zelena dežela me prevzame, ko vozim po cesti do Ljubljane. Tu imam ljubezen, tukaj sem doma. Pogled na Savo tako me gane, da oko zarosi in v hribe ujame. Solza pravi srcu, da sem tukaj doma. Tukaj doma.
nam roko in mi reče, nisi sam. Ti si naš in mi smo tvoji, ne hodi več drugam. Ta zelena dežela me prevzame, ko vozim po cisti do Ljubljane. Tu imam ljubezen, tukaj sem doma. Pogled na Savo tako me gane, da oko zarosi in v hribe ujame. Solza pravi srcu, da sem tukaj doma. Tega se kupiti ne da, ker sem jaz tukaj doma. Tega se kupiti ne da, ker sem jaz tukaj doma. Naš širši dom je domovina. Je dežela, v kateri smo se rodili in v njej prebivamo. Tako kot dom povezujemo družino, povezujemo domovino s svojim narodom in prvim jezikom, ki ga govorimo, našo materinščino. Domovinska zavest vključuje občutek pripadnosti narodu in jeziku ter seveda prizadevanja, da to dvoje ohranjamo kot vrednoti, ki so jo gojili že naši predniki. Številni med njimi so se jasno zavedali in se neustrašno postavili po robu težnjam po brisanju Slovencev z zemljevida Evrope. Med drugim se je to dogajalo v 30 letih prejšnjega stoletja v Beneški Sloveniji, ko je fašistična oblast prepovedala rabo slovenščine. Temu pa se je po robu postavil junak Bevkovega romana in pričujočega odlomka iz filma Kaplan Martin Čedermac. Kaj je domovina? Domovina je dom, kjer smo se rodili, je očetova hiša in še več, je rojstna dežela. Domovina je povečana družina, je zemlja, ki nam jo je Bog odmeril v svoji previdnosti, je kri, ki se nam pretaka po žilah in ki je nismo prijeli zato, da bi jo po nepotrebnem zapravljali. Še vsaka ptica je ob stvarjenju sveta dobila svoj glas in nikomur ne pride na misel, da bi od slavca zahteval naj žvižga kot kos. Le zakaj to zahtevajo od nas, ki smo vendar ljudje? Odkot prihajamo Slovenci? Kot alpski Slovani, ki so prej živeli za Karpati, so se naseljevali na novem ozemlju v osrčju Evrope. To je potekalo med 6. in 9. stoletjem. Zaradi obrambe pred Obri in Bavarci je nastala prva slovenska država Karantanija. Po 100 letih samostojnosti se je povezala z Bavarci in samostojnost izgubila. Slovenci so po bavarski nadvladi prišli pod frankovsko oblast ter se tako vključili v politično in gospodarsko življenje Evropskega zahoda. Odtlej so stoletja živeli pod tujo oblastjo v različnih državah. V Nemškem cesarstvu oziroma v Avstriji, za kratek čas v Ilirskih provincah pod francosko oblastjo, v Habsburški monarhiji, Avstro-Ogrski, v kraljevini Srbov, Hrvatov in Slovencev, ki se je kmalu preimenovala v kraljevino Jugoslavijo, po drugi svetovni vojni pa v Socialistični federativni republiki Jugoslaviji. Samostojno državo imamo Slovenci od leta 1991. Naša zgodovina ni bila rožnata, a smo s pomočjo naše kulture preživeli, čeprav nas ni veliko. Kajuh v slovenski pesmi pravi: tako pa še živimo, čeprav nas je milijon samo. Zdahnili bi, da ne trpimo, z uporno, dvignjeno glavo. V obdobjih, ko so bili Slovenci politično nesamostojni in ogroženi, so prav naši besedni umetniki vzbujali in utrjevali narodno zavest sodobnikov.
svojimi deli, posvečenimi domovini, pa so vplivali tudi na poznejše generacije. Številni med njimi so opozarjali na tiste pojave med rojaki ali med pripadniki drugih narodov, ki so razdiralno vplivali na življenje narodne skupnosti. Številni med njimi pa so z globokim prepričanjem verjeli, da je mogoče s pesmijo premakniti srca rojakov. Skri, mesec, za oblak se skri, naj ne vidim, kako beži, kako ostaja za mano domovina. Silo neznano si segla mi do duše globin, do zdaj nisem vedel, kako sem tvoj sin, kako te ljubim globoko. Domovina, daj mi roko, ne beži, ostani pri meni, tesno me okleni in pel ti bom pesem visoko, pel materi čiščeni, kot niti še nihče pel. Src milijon bom razumel, uklonil jih tvoji oblasti, raznetil v dušah strasti, bom plemenite, mlade, da radovoljno zaklade najdražje pred te polože. Kaj vse so lahko ti zakladi? Seveda smo najbolj ponosni na vidne, mednarodno uveljavljene dosežke naših znanstvenikov, ustvarjalcev, športnikov. Nikoli pa ne smemo pozabiti, da smo narod mi vsi. Mi dajemo intonacije in barve našemu bivanju. Skupni imenovalec vsega človeštva je konec koncev tista preprosta, igriva, vesela, navdihujoča in včasih težka, hrepeneča, nerazumljiva, zmedena, ljubezen, za vsakega od nas različna. Stala bom, se tihi gost podala bom. Jaz pa ne. Kako sva si različna. Nedeljo si le to želim, da se do sitega naspim. Jaz pa ne. Kako sva si različna. Ljubim sladki ptiči spev, ljubim od gora odmev. Jaz pa ne. Kako sva si različna. Ko zvečer sva sama, ko ne noč je z nama, pa želiva isto si oba. Ni mar mi balzam ne stendal, jaz nor sem le na kriminal. Jaz pa ne. Kako sva si različna. Ker si ne ljubim lep sonet, rada gledat grem balet. Jaz pa ne. Kako sva si različna. Le jazz napravi name vtis, a od baleta le striptiz. Name ne. Kako sva si različna. Ko zvečer sva sama, ko le noč je z nama, pa želiva isto si oba. Če moški lep je in močan, se prvi hit zatreskam van. Jaz pa ne. Kako sva si različna. Če punčka blond je albrinit, od čarovnini sem prevzet. Jaz pa ne. Kako sva si različna. Ljubim jaz ne maraš ti, ker tebi všeč je meni ni. Je že tako. Kako sva si različna. Ko zvečer sva sama, ko le noč je z nama, pa želiva isto si oba. Ko zvečer sva sama, ko le noč je z nama, pa želiva isto si oba. Aha!
Jezik in kultura sta Slovencem skozi stoletja nadomeščala pomanjkanje lastne države in političnih institucij. Naša kultura je torej zbirka dosežkov slovenske družbe kot rezultat narodnega ustvarjanja, pa tudi plemenitenje, izpopolnjevanje in gojenje našega načina življenja ter okolja v slovenskem duhu in vrednotah. Osebna kultura pa je nekaj povsem drugega. Je rezultat obče človeške izkušnje, tako imenovana dediščina civilizacije, ki povezuje preteklost in ohranja izkušnjo sedanjosti. To sposobnost so dolgo imeli za opredeljujočo lastnost človeka. Z osebno kulturo vzpostavljamo stik sobitij na temelju upoštevanja, sprejemanja in spoštovanja. Naj vsem tem visoko zvenečim besedam dodamo še iskrenost do sebe, do drugih, ki bi jo znali posredovati tako, da ne prizadene. Samo želimo si lahko, da se z jutrišnjim dnem zbudimo med iskrenimi ljudmi. Med iskrenimi ljudmi se nikoli ne zgodi, da zmaga laž. Pri vseh drugih pa velja, da je nekaj slabega, če preveč priznaš. In odkar ta svet stoji, so na njem živeli ti in ti. Človek bližnjega spozna, ko ga ta enkrat izda, do takrat pa malo ve. Med iskrenimi ljudmi so preproste vse reči, kot jasen dan. Se pa najde marsikdo, ki se zdi mu prepustil, če je svet ubran. In če misliš tudi ti, da je dolg čas brez laži, pojdi raje z njo. Naj se z dnevom jutrišnji med iskrenimi ljudmi zbudi. Med iskrenimi ljudmi so preproste vse reči, kot jasen dan. Se pa najde marsikdo, ki se zdi mu prepustil, če je svet ubran. In če misliš tudi ti, da je dolg čas brez laži, pojdi raje z njo. Naj se z dnevom jutrišnjim med iskrenimi ljudmi zbudi. Naj se z dnevom jutrišnjim med iskrenimi ljudmi zbudi. Žal pa domovina ne predstavlja samo idilične podobe. Včasih jo je potrebno zapustiti, če si to želimo ali ne.
Migracije oziroma selitve so kompleksen pojav, s katerim se srečujejo vse države po svetu. Nekatere med njimi so izvor migracij, druge prehodni cilj potovanja, tretje pa predstavljajo mesto priselitve. Skozi stoletja se je na milijone ljudi izselilo v druge kraje, saj človek poskuša najti zase in za svoje bližnje boljše pogoje za življenje. Ljudje se selijo zaradi različnih vzrokov, političnih in vojaških, ekonomskih in družbenih. To, da so migracije del zgodovine, je znano dejstvo. Ne zavedamo pa se, da gre pri tem za osebne zgodbe, zgodbe družin in ljudi s konkretnimi imeni. In številni med njimi so zgodbe naših dijakov. Меня зовут Андрей Бездетко, и мне 16 лет. Я приехал из Украины, из города Харькова. Ime mi je Andrej, prihajam iz Ukrajine, iz mesta Harkov. Star sem 16 let. Zaradi obsežnih sovražnosti sem moral zapustiti domovino. Vse se je začelo nenadoma. Ni me bilo strah, bili pa smo šokirani nad dogajanjem. Vsak dan smo se spraševali, kaj in kako naprej, in upali, da bo te groze kmalu konec. Tam sem 29. februarja 2022 zjutraj pustil vse svoje načrte za prihodnost, nisem se imel niti časa posloviti od prijateljev, pa tudi ne od starih staršev, ki sem jih ponovno videl pol leta potem, ko sem zapustil Ukrajino. Razmere v moji domovini so zelo slabe in se še niso izboljšale, nasprotno. Imel bi se kam vrniti, naše stanovanje je nedotaknjeno, a to nima nobenega smisla, ker je le betonska škatla s pohištvom. Infrastruktura je uničena, cene hrane so narasle v nebo, če temu dodamo še pomanjkanje dela, lahko razumete, da je vzhodni del Ukrajine v metaforičnem smislu puščava, v kateri lahko vsako minuto izgubite življenje zaradi rednih obstreljevanj. Sprva sem se v Sloveniji počutil grozno, zdaj pa raje vztrajam in ne razmišljam o tem. Nimam izbire. Razmere, v katerih sedaj živim, so veliko boljše od tistih, v katerih sem živel doma. Najbolj pogrešam svoje prijatelje, domače mesto in staro življenje v njem. Z načrti za prihodnost bom še malo počakal, vsaj da se vojna konča. A najverjetneje bomo z družino ostali tukaj, saj je za nas veliko več možnosti kot v ruševinah rodnega mesta. Na koncu želim dodati, da upam, da bodo ti dogodki pomagali postati močnejši ne le meni, ampak tudi 100 000 Ukrajincev, ki smo bili prisiljeni zapustiti dom. Kot je rekel Friedrich Nietzsche, tisto, kar nas ne ubije, nas krepi. Надеюсь на то, что все эти события помогут стать сильнее не только мне, но и сотням тысяч других украинцев по всему миру. Ведь, как говорил Фридрих Ницше, все, что нас не убивает, делает нас сильнее. Zbog tebe sanjam cigane i smišljam slatke prevare, al đavo se ne predaje, ti si mi u krvi. Sot, kam je prezentu historin time. Danes vam bom predstavil svojo zgodbo. Prihajam iz najmlajše države v Evropi, za katero verjamem, da jo večina pozna. Govorimo o Republiki Kosovo. V Slovenijo sem prišel s 6 leti in čeprav sem bil še otrok, mi je bilo težko zapustiti dom. Zdi se ti, da greš v drug svet. Nov je jezik, nova kultura, novi ljudje, še vedno pa imaš spomine na domovino. Nisem vedel, kam grem, nisem vedel, zakaj me vsi objemajo in jokajo in mi mahajo z rokami. Stopil sem v avion in še vedno nisem vedel, kaj se dogaja. Na letališču je bila prva stvar, ki sem jo videl, moj oče. Stekel sem do njega, s solzami sem ga objel in vprašal, če gremo domov.
Mislil sem, da smo samo prišli po njega in gremo skupaj nazaj. Ko mi je povedal, da bomo zdaj živeli v Sloveniji in da bomo v Kosovo šli le za počitnice, nisem mogel verjeti. Obstal sem. Saj sem na Kosovu, vendar je imel babico, detke, strice, tete, bratrance, od katerih se nisem niti primerno poslovil. Naslednjič sem jih videl čez 2 leti. Takoj po prihodu sem pokazal interes, da bi se naučil slovensko. Jaz sem vedel, da bom jezik potreboval in da je to pomembno. V osnovni šoli sem se vedno počutil izpostavljenega zaradi svojih korenin. Bil sem drugačen, imel sem drugačen materni jezik, kulturo, vero. V tistem času nisem bil ponosen na to. Mislil sem, da me bojo imeli ljudje za manj vrednega. Skozi leta sem spoznal, da se nikoli ne bi smel sramovati svojih korenin in da me je to in me še vedno naredi posebnega. Ponosen sem, da lahko rečem, da sem iz Kosova. Najveličastnejši trenutek zame in verjamem, da za vse priseljence je vrnitev v domovino. Teh občutkov se ne da opisati. Takrat pozabiš na vse slabe stvari. Lahko se pogovarjaš v maternem jeziku, brez da bi te ljudje čudno gledali. To je posebno tudi zato, ker je to zemlja, na kateri smo odraščali mi, naši starši, stari starši. Kljub temu, da sem rojen v Kosovu, sem hvaležen in spoštujem Slovenijo, ker mi je omogočila boljše življenje. Vsi pa, ki živite v domovini z ugodnimi razmerami, bodite hvaležni, ker so to sanje mnogih. Edhe pse jam I lindur në Kosovë, e falenderoj dhe respektoj Sloveninë, që ma mundësoj një jetë më të mirë. Por të gjithë ju që jetoni në vendlidhje me kushte të mira, duhet të jeni të kënaqur sepse kjo është një ëndër e shumë vetave. Dolazim iz Bosne, iz jednog malog mjesta kojeg bi na karti teško našli. Tamo sam živjela sa mamom, Prihajam iz braćom i Bosne. sestrama. Tam sem živela z mami, bratci, sestrico, babico in detkom. Mami se je ubijala z delom, da bi nas preživela. Težko je bilo. Moje otroštvo je bilo bedno. Nisem imela igrač in stvari, ki so jih imeli drugi otroci. Kmalu sem spoznala, da jih mami pač ne more kupiti in razumela. Odločili smo se, da gremo tudi mi v Slovenijo, tako kot mnogi. Nisem hotela iti in pustiti vsega za sabo, ampak sem se zavedala, da gremo na bolje. Po prihodu sem se počutila prazno, vse je bilo novo. Ljudje, jezik, okolje, vse ni mi bilo všeč. V šoli sem komaj preživela, niso me sprejeli, ker prihajam iz Bosne, norčevali so se z mene. Nisem jim hotela odgovarjati, ker nisem znala jezika, še razumela jih nisem. Niso pa bili vsi takšni, nekateri so bili prijazni in predvsem zaradi njih je v meni rasla odločitev. Učila sem se in v nekaj mesecih razumela, kaj govorijo. S tem je raslo tudi spoštovanje in sprejemanje. In to sem hotela in hočem od vseh, ki jih tudi jaz spoštujem. Pogrešam svoj kraj, dedija in babi. To je kot bolečina, ki počasi popušča. Vem, da sem drugačna, a imam jasne cilje, kaj bom s svojim življenjem in česa nočem. Sedaj mi je lažje, ker sem se navadila na okolje, znam jezik, imam prijatelje in svojo družino. Ničesar več se ne bojim. Ničeg se više ne bojim. Sve će da se sruši, pamti me ko prijatelja, čuvaj me u duši. I onda kad misliš da je prekasno za snove, za sve,
Если б знали вы, как мне дороги подмосковные вечера. Если б знали вы, как мне дороги подмосковные вечера. Ручка движется и не движется, вся из лунного серебра. Песня слышится и не слышится в эти тихие вечера. Песня слышится и не слышится в эти тихие вечера. Милая, смотришь искоса, низко голову наклоня. Трудно высказать и не высказать все, что на сердце у меня. Трудно высказать и не высказать все, что на сердце у меня. Рассвет уже все заметнее, так, пожалуйста, будь добра, не забудь и ты эти летние подмосковные вечера. Не забудь и ты эти летние подмосковные вечера. Svet je v primerjavi z domom in domovino življenjski prostor vseh nas, človeštva. Je zemlja z vsem, kar na njej obstaja, tudi celota družbenih, ekonomskih in političnih odnosov. V sodobnem času se s pojavom globalizacije in razvojem komunikacij vedno bolj povezuje, pa ne v celoti, ne dovolj. Za ohranjanje svetovnega miru je treba krepiti sožitje različnih narodov in kultur, pri čemer je poleg domovinske potrebna nekakšna svetovna zavest, zavedanje, da svoboda, enakopravnost, pravičnost in druge vrednote pripadajo vsakemu posamezniku ter vsaki narodni ali drugi skupnosti. Na kulturo in umetnost politika ne bi smela vplivati, zato jo je potrebno spoštovati in negovati v luči brezčasnosti. Spregledati moramo, da je to, kar nas veže, človečnost in da je integracija lepo, kulturno, častno sobivanje, ki daje svetu barvitost in edinstvenost. Če na svetovno zgodovino pogledamo z velike, poenostavljene distance, dobimo občutek, da gre za en velik šov, ki je prisoten od pradavnine in se bo nadaljeval, ko bomo vsi navzoči, komaj da spomin. Ali še to ne?
Tudi Slovenija glede migracij ni izjema. Zakaj bi bila? Vse vendar živimo na prečudovitem koščku našega planeta. Že ob osamosvojitvi je zunaj državne meje ostalo veliko število naših rojakov. Veliko ljudi pa se je vanjo priselilo in ta delež se v zadnjih letih povečuje. Dejstvo pa je, da tudi Slovenci odhajajo v tujino. Naših zdomcev, izseljencev ter njihovih potomcev je več kot 500 000. Zdomci so začasno zapustili Slovenijo zaradi gospodarskih razlogov. Službe so iskali predvsem v evropskih državah. Veliko pa je bilo primerov, ko se niso več vrnili v matično domovino in so se za stalno naselili v tujini. Postali so izseljenci. Največ izseljencev je v ZDA, Kanadi, Avstraliji, Argentini in v drugih državah Latinske Amerike. V manjšem številu so tudi v Aziji in Afriki, po razpadu Jugoslavije pa so Slovenci ostali tudi na ozemljih bivših republik. Slovenci so matično deželo zapuščali v kriznih obdobjih konec 19. stoletja, v 30. letih 20. stoletja, neposredno po drugi svetovni vojni in malo pozneje v 60. letih prejšnjega stoletja. Danes je v tujini že tretja ali celo četrta generacija slovenskih rojakov, marsikatere sledi za njimi pa so se izgubile. Za Slovence v tujini je značilno, da imajo močan čut pripadnosti domovini. Družijo se v organizacijah, ki skušajo ohraniti slovensko kulturo, spremljajo dogajanje v domovini, svoje potomce učijo slovenski jezik. V tujini je odmev slovenske besede
kakor balzam za pekoče rane in samoto, za beraštvo sredi tujih mest. Kar nas je povezovalo tu, na tujih tleh, je bil le skupen izvor, ista kri morda, in vsekakor materina beseda in zven pesmi izpod slovenskih gora. Zdaj počasi spoznavamo, da kadar se zasidramo v pristane nasprotnih duhovnih obal, smo kakor trgovci iz oddaljenih dežel na semenju. Varantanje je možno v istem jeziku, še lažje in boljše. Tudi stisk roke je še pristen in topel, a naše duše ostanejo razjedinjene v zavetju tujih svetov. Stopimo skupaj še en korak dlje, v vesolje. Kaj smo v primerjavi z njim? Kako pomembna so v tej perspektivi naše prepričanja, zmote, osebne bitke, borbe in vojne? Kje smo? V katerem zemljevidu smo zdaj in koliko časa bo trajal? Sredi zvezd, noč in dan se vrti na svet, zemlja pleše, tja med zvezde. Pade sneg, pride maj, pride spet jesen, 1000 let že, zemlja pleše. Orion, saksofon, mesec, kontrabas, zemlja pleše, tja med zvezde. In z njo grad vsak oblak in vse ceste in celota najin mali dom. Vrti na svet, zemlja pleše, tja med zvezde. Pade sneg, pride maj, pride spet jesen, 1000 let že, zemlja pleše. Orion, saksofon, mesec, kontrabas, zemlja pleše, tja med zvezde. In z njo grad vsak oblak in vse ceste in celota najin mali dom. Skupaj smo od naše osnovne celice doma pripotovali preko domovine v svet in se poigrali s perspektivo vesolja. Kaj smo ugotovili? Vse se spreminja, stalnice na svetu zelo malo. Kolikor jih je, temeljijo na osnovnih človekovih vrednotah, kulturi, sprejemanju, strpnosti, spoštovanju. Pride čas, ko zaslišimo poseben klic. Da se mora svet združiti kot eno. Ljudje umirajo. Čas je, da podamo roko življenju, največjemu darilu od vseh. Ne moremo naprej in se iz dneva v dan pretvarjamo, da bo nekdo nekje kmalu naredil spremembo. Resnica je, da je vse, kar potrebujemo, ljubezen. Mi smo tisti, ki svet oblikujemo. Mi vsi smo svet.
There comes a time when we hear the second call, when the world must come together as one. There are people dying. It's time to lend a hand to life, the greatest gift of all. We can go on pretend day by day that someone somewhere else will make a change. We are all a part of God's great big family, and the truth, you know, love is all we need. We are the world, we are the children, we are the ones who make a brighter day, so let's start giving. There's a choice we're making. We're saving all our lives. It should make a better day, just you and me. When you're down and out, there seems no hope at all. But if you just believe, as soon that we can fall. Well, let us realize that a change can only come when we stand together as one. We are the world, we are the children, we are the ones who make a brighter day, so let's start giving. There's a choice we're making. We're saving all our lives. It sure will make a better day, just you and me. We are the children. We are the ones who make a brighter day, so let's start giving. There's a choice we're making. We're saving all our lives. It sure will make a better day, just you and me. It sure will make a better day, just you and me. It sure will make a S tem je današnja kulturna prireditev končana. Doživite lep kulturni praznik. Thank you.